naravni proizvod. Vse, kar vidimo tukaj na mizi, pred vami, gre v pivo. Mi imamo hmelj, potem slad, potem kvas, potem vodo. Ko imamo temno laško, tudi precej staro pivo, se tudi po drugi svetovni vojni začel variti. Dobrodošli zdaj v muzejskem delu. To je bila prej, ki je do 60 let varinec.